Bo obvezna božičnica oziroma 14. plača, kot je predlagal Robert Golob, tudi v višini vsaj minimalne plače, kot zdaj pričakujejo sindikati? Bodo vsa podjetja zmogla tak strošek, bo zato še večja luknja v proračunu? Predlog sindikati pozdravljajo, nasprotujejo mu delodajalci. Ogorčeni, da se o pobudi niso najprej pogovorili socialni partnerji. Prepričani so, da gre za novo obremenitev, ki bo poslabšala konkurenčni položaj domačega gospodarstva. Več pa Marko Gregorc. V povsem modre barve je bila odeta današnja otvoritev 57. mednarodno obrtnega sejma v Celju, na kateri so bili vsi vidnejši predstavniki gospodarstva. Modra barva velja za simbol zaupanja, ki pa je bilo na relaciji vlada-delodajalci z včerajšnjo napovedjo obvezne božičnice skrhano. Zmoti predvsem način, kako javnosti predstaviti načrt vlade. Mi smo bili včeraj presenečeni, ker smo to izvedeli iz medijev. Prepričani so, da je pravo mesto za pogovor o takšnih temah le na ekonomsko-socialnem svetu. Obvezne božičnice ne vidijo kot razbremenitve plač, kot jo je označil premier, ampak dodatno administrativno obremenitev gospodarstva, pravijo. Prek medijev so novico prejeli tudi sindikati. Ja, to nismo pričakovali. Še posebej zato, ker so obvezno božičnico pred 2 letoma neuspešno poizkušali vnesti že v prenovo zakona o delovnih razmerjih. Seveda pa to absolutno podpiramo, ker bi lahko izboljšalo materialni položaj zaposlenih v državi, seveda, če bo to urejeno tako, da bo tudi pravično. Uspešna podjetja rada nagrajujejo zaposlene, so danes poudarjali gospodarstveniki. Podpirajo del napovedi, ki predvideva, da božičnica po zgledu regresa ne bi bila obdavčena. Absolutno pa beseda obvezen mora izginiti iz določbe. Na finančnem ministrstvu napovedanih novosti danes niso želeli podrobneje komentirati, več podrobnosti naj bi predstavili jutri. Skrivnost ostaja tudi višina izplačila. Verjetno pod to, kar je regres zdaj opredeljen kot minimalna plača, verjetno ne bi bilo smiselno iti. Upam, da nima kdo v mislih 100 ali 200 evrov. Natančnih podatkov, koliko delodajalcev izplačuje božičnico, ni. Po nekaterih ocenah naj bi se jo letno razveselila približno tretjina zaposlenih. Preskok na vsa podjetja se zdi gospodarstvenikom nemogoč. Kaj takšnega se v trenutnem stanju gospodarstva in seveda v situaciji, v katerem se gospodarstvo, ne samo slovensko, tudi evropsko nahaja, pri nas ne more zgoditi. Da bo obvezno božičnico natančneje komentiral, ko bo videl izhodišča, pravi gospodarski minister. Ker je neodgovorno ta moment do gospodarstva, do sindikatov, do zaposlenih, da dajemo ali neko prazno obljubo, ki jo ne bomo mogli realizirati. V glavnem dogovor med socialnimi partnerji, izhodišča, socialni partnerji, potem pa v javnost. Odgovorna je bila potem včerajšnja napoved tega. To si boste sami odgovorili. Čakati pa bomo morali tudi na odgovor, ali bi božičnica obvezna postala že letos. Zdaj, ali je potrebno za to spremeniti kakšen zakon ali ga celo na novo vpeljati, verjetno da. Bilo bi pa lepo, če bi zdaj država pokazala neko gesto dobre volje in se začela z javnim sektorjem takoj pogajati o višini te božičnice. Če bi sindikati dosegli željeno višino božičnice v znesku minimalne plače, bi država za izplačila v javnem sektorju letos morala odšteti slabih 245 milijonov evrov.